Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Drage poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. V petek so kmetje z mirnim protestom, ki se je ob 13. odvijal po celi Sloveniji, oblast opomnili, da je nepreklicno konec časa, ko so z izsiljevanjem v postopkih sprejemanja zakonodaje kmetijstvo postavili pred zid zahtev, ki onemogočajo kmetovanje, pridelavo hrane in preživetje njihovih družin. Protest je pripravil Sindikat kmetov Slovenije, kmetje pa so se po ozemlju celotne države organizirali tudi sami in pristopili k protestu, kjer so se kmečkemu sindikatu pridružile tudi vse ostale kmečke stanovske organizacije. Pred opozorilnimi shodi po celi državi je že dopoldne predsednik Sindikata kmetov Slovenije Anton Medved v Ljubljani na trgu pred državnim zborom predstavil 8 zahtev kmetov. Najprej pa je opozoril, da je nesprejemljivo, da so bili kmetje sicer vključeni v oblikovanje nove kmetijske politike, a v tem procesu tudi izigrani, saj so njihove pripombe, mnenja in zahteve ostale neslišane. Kljub zagotovilom politike o pomembnosti kmetijskega sektorja za stabilnost države smo bili žrtvovani za okoljske eksperimente aktivistov in uradnikov. Kmetje skozi skoletja in generacije skrbel za naravo, okolje in obdelano krajino. Rezultati kmetovega dela je sedanje zeleno slovensko podeželje in blaginja slovenskih državljanov. Ne, dovolimo, da se to uniči, saj poti nazaj ni. Zahtevamo prvič, da nove okoljske zahteve ne presegajo realnih zmožnosti kmetovanja. Drugič, zahtevamo revidiranje, ponovno preučitev in zmanjšanje območij Nature 2000. Tretjič, zahtevamo izvajanje podnebnih in okoljskih ukrepov zapisani v strateškem načrtu skupne kmetijske politike na način, da so dostopni kmetom. Četrtič, zahtevamo jasne in enostavne pogoje izvajanja te administrativno nezahtevne ukrepe. Petič, zahtevamo, da prehranska varnost Slovenije prioriteta ne sme biti podrejena okoljevarstvenim avanturam. Šestič, stop novim davkom. Sedmič, zahtevamo uskladitev vseh neposrednih plačil in ostalih sredstev z inflacijo. Osmič, zahtevamo, da se kmetijstvo nameni na sredstva skupne kmetijske politike v celoti obdržijo v kmetijstvu oziroma v kmetijskem sektoru. Poudaril bi, da za današnjim protestom ne stoji nobena politična stranka, namen protesta je zastopati interese kmetov. V Sindikatu kmetov Slovenije so te zahteve poslali predsedniku vlade, predsednici države in vsem upletenim ministrstvom. Čakujemo, da nas bodo sprejeli v 10 dni, sicer bomo aktivnosti stopnjevali. Je še zagrozil Medved. Nismo mislili, da bomo morali s takimi zahtevami pred slovensko javnost 450 let po znamenitem slovensko-hrvaškem kmečkem uporu in 30 let po vseslovenskem kmečkem štrajku, ko smo zaprli vse slovenske meje, pa je v petek povedal predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Roman Žveglič in nadaljeval. Situacija je tako kritična, da smo seveda v to primorani. Želim poudariti, da se te naše zahteve tičejo nacionalnega interesa. Interesa vseh Slovencev, slovenske države, se pravi kot take, in zato pozivamo vse državljane, potrošnike, da nas podprejo na takšen način, da kupujejo slovensko hrano, da kupujejo lokalno, da se točno podučijo, katera je ta hrana, da ne nasedajo drobnemu tisku, kajti s tem bodo največ naredili za tisto, kar je prej v pesmi povedal Marjan Papež, da bo slovensko kmetijstvo stalo in obstalo. Alenka Maretič-Nider pa je v imenu Zadružne zveze Slovenije opozorila na nesprejemljivo početje. Danes tukaj stojim v imenu Zadružne zveze Slovenije, to je v imenu 60 kmetijsko-gozdarskih zadrug, 13.500 družinskih kmetij,
ki s hrano, ki jo pridelujejo samo v teh zadrugah na podeželju, po celi Sloveniji zagotavljajo 2600 delovnih mest. Ne samo zadružne, prav vse slovenske kmetije so tiste, zaradi katerih je slovensko podeželje poseljeno, obdelano, slikovito ter socialno varno, naša država pa prehransko varnejša. Za vsako ukinjeno kmetijo, za vsakim izgubljenim mladim prevzemnikom izgubljamo vse našteto. Izgubljamo pa tudi znanje in ljubezen do kmetovanja, ki se v teh družinah prenaša iz roda v rod. Danes stojim tukaj tudi v imenu kmetijske zadruge IK in njenih 80 članov. Ti kmetje so del barjanskih kmetov, ki bodo zaradi obveznega režima, ki je del programa upravljeno območji Natura 2000, del režima, ki so ga 3 leta pripravljali slovenski uradniki, ne da bi vključili te kmete in lokalne skupnosti. Zaradi tega režima bodo primorani opustiti svojo kmetijsko dejavnost na kar 200 hektarjih njiv in na najboljših travnikih. Skupaj govorimo o več kot 550 hektarjih. Kmetijstva, tudi ekološkega, namreč ni možno prilagoditi tem zahtevam iz predlaganega obveznega režima. Je to trajnost. Trajnost vključuje 3 stebre, okoljskega, ekonomskega in socialnega. Se je kdo od pripravljalcev vprašal, kako bo ta obvezen režim plival na ekonomsko in socialno stanje teh kmečkih družin? Povprečna velikostna struktura teh slovenskih družinskih kmetij je nekajkrat manjša kot v Evropski uniji. Trajnost in krožno gospodarjanje je na teh kmetijah doma od nekdaj. Slovenske družinske kmetije niso vzrok, ampak so rešitev okoljske in podnebne problematike. Tudi zato Zadružna zveza Slovenije podpira ta miren shod kmetov. Tudi predsednica Zveze kmetic Slovenije, Irena Ulej, je opozorila na težke razmere v kmetijstvu, ko starejši odhajajo, mlajši pa ne prihajajo v taki meri, kot bi si želeli, in pozvala k skrbi za vse deležnike, da bodo lahko še naprej pridelovali hrano. Predsednica Zveze Slovenske podeželske mladine, Anja Magar, pa je opozorila, da so razmere katastrofalne in dodala, da mladi niso slepi. Najprej poudarim, da mladi trdno stojimo z vsemi zahtevami, ki jih je gospod Medved lepo povedal na začetku. Že več let opozarjamo na iste stvari, na iste težave, razmere pa se v kmetijstvu niti slučajno ne izboljšujejo. Kvečjemu krepko in močno zaostrujejo in razmere danes so katastrofalne in zelo negotove. In prašam vas, kako si predstavljate, da bomo mladi še naprej vztrajali in kmetovali, ko pa se nam onemogoča razvoj naših kmetij. Mnogokrat ne samo osnovnega kmetovanja, torej ne samo razvoj kmetij, ampak tudi osnovnega kmetovanja. Trenutno imamo 4,6% mladih. To zaostajamo krepko za evropskim povprečjem. Kje so še vsi tisti cilji, ki si jih zadajamo in jih želimo doseči? Potem je tu dostop do zemljišč, podporno okolje v smislu socialne, davčne in tudi kapitalne varnosti. To so vsi izzivi, ki jih moramo premostiti, če želimo še naprej uspešno kmetovati. In to niso samo izzivi, ki morajo skrbeti nas, mlade kmete, temveč vse nas. Kajti zavedati se je potrebno, če ne bo mladih v kmetijstvu, ni prihodnosti. Ne samo za slovensko kmetijstvo, ampak za vse. Zato mladi pozivamo, da pridobimo kmetje tisto spoštovanje, ki si ga zaslužimo, in da podprete naše delo in naše prizadevanje. Podobno je v petek pred parlamentom pozval tudi predsednik Komisije za kmetijstvo v državnem svetu Branko Tomažič. Prehranska varnost, samooskrba, to smo začeli v državnem svetu zelo poudarjati in tudi predlagali vpis v ustavo. Kaj bo narod, kako bo narod preživel, če ne bomo samooskrbni? Če ne bomo pridelovali doma hrano, skrbeli za naše ljudi, za potrošnika? In slovenski kmet to zmore, slovenski kmet zna, vendar okolje mu je nenaklonjeno. In mi se zavzemamo, da na skupaj s potrošniki podprete naše prizadevanje, naše težave, prisluhte naše težave, jejte lokalno, kupujte domače, mislite lokalno, ker samo to je bodočnost nekega naroda, tradicije, življenja na podeželju. Ne nasedajte novovarstvenim organizacijam, ki iščejo svoj interes, svoj denar, po drugi strani pa odpirajo hrano za tujo hrano iz drugih dežel, iz drugih celin, ki je domljive kakovosti, ki ni pod našim nadzorom, kot ga ima Evropska unija. Globalisti so zelo močni in hočejo destabilizirati ne samo Evropo, tudi Slovenijo.
Zato skupaj z roko, z vami potrošniki, iščemo skupni imenovalc in skupni blagor za slovenski narod, posebno pa za podeželje in ohranjanje slovenske identitete. Kmetje so se na to v petek ob 13. zbrali na številnih lokacijah po Sloveniji, kjer so tudi v lokalnih okoljih izpostavili v prestolnici prebrane zahteve. Pred parlament so se v petek pripeljali tudi kmetje s traktori Ziga in tako vlado in pristojna ministrstva opozorili, da čakajo odgovor na 11 zahtev, ki so jih postavili v četrtek 16. marca. V Ljubljani so se med drugim z lokacije kanala C0 na območju Kleč s traktori pripeljali v središče Ljubljane pred parlament, nato pa so se vrnili v Kleče, kjer se je ob gradbišču kanala C0 spet odvijal protest. Kmetje iz Kleč pričakujejo, da jih v naslednjih dneh sprejme predsednica države Nataša Pirc-Musar in da skupaj ustavijo gradnjo sporne kanalizacije. Na radiju Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Včeraj se je zaključila javna obravnava uredbe o programu upravljanja območij Natura 2000 za obdobje do leta 2028. Zelo strog in obvezen režim, ki ga uredba uvaja, je na noge spravil kmete z Barja, ki so mu na okrogli mizi 16. marca na Igu rekli ne in pristojnemu ministrstvu postavili 11 zahtev. Doktorica Katarina Groznik-Cajler z Ministrstva za naravne vire in prostor je na tej okrogli mizi o razlogih za sprejetje uredbe med drugim povedala. Zakaj je do tega prišlo? Kljub vsemu trudu, ki smo ga vlagali skupaj v sodelovanju s sektorji, ki sem jih že omenila, cilji teh območij niso, v Sloveniji niso bili doseženi. Zlasti problematični pa so bili cilji habitatnih tipov, nekaterih ptic, travnikov, pa tudi metuljev in smo zato leta 2019 prijeli opomin Evropske komisije, da pač bomo tukaj morali nekaj spremeniti. Na ta opomin smo se v sodelovanju zlasti z Ministrstvom za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, pa tudi Zavodom za varstvo narave, smo se odzvali in v bistvu je vlada Republike Slovenije morala pač sprejeti neke zaveze, da bomo tukaj dejansko poskrbeli za spremembe. Tako da to je mogoče dobro vedeti. Ne? In Evropska komisija je potem zelo budno spremljala, kako se bomo zdaj mi lotili tega, da bomo izboljšali stanje nekaterih vrst ptic, metuljev, pa življenjskih prostorov, ki so vezani na travišča. Tako je torej kmetom 16. marca zvečer v natrpano polni dvorani na Igu razlagala predstavnica Ministrstva za naravne vire in prostor. A kmetje na Barju točno vedo, da je povedala le drugi del resnice. Prva polovica je med drugim zapisana tudi na spletni strani Notranjskega parka, kjer o pritisku Evropske komisije piše, navajam, to je posledica formalne pritožbe, ki jo je naš strokovni sodelavec Tomaš Jančar komisiji poslal leta 2014, ko je bil zaposlen še na Društvu za opazovanje in preučevanje ptic. Konec navedka. Omenjeni strokovnjak je nato leta 2019 v intervjuju za Delo med drugim dejal, navajam. Doslej v kmetijskih krogih niso čutili večje potrebe po spoštovanju naravovarstva. Pri naslednji reformi skupne kmetijske politike pa bo Slovenija morala pripraviti ukrepe in načine razdeljevanja kmetijskih subvencij, ki bodo komisijo prepričali, da pomenijo ustavitev slabšanja stanja biotske raznovrstnosti. Konec navedka. In to se je v zadnjih mesecih tudi res zgodilo. Dobsova pritožba je bila prva, potem je sledila vsaj še ena, katere avtorjev takrat niso želeli razkriti. Posledice teh dejanj pa bodo zdaj nosili kmetje in lastniki zemljišč.
In prav na to škodljivo početje je na okrogli mizi na Igu opozoril Jernej Redek iz Sindikata kmetov Slovenije. V svojem nastopu je posebej podčrtal, da so se pri sprejemanju strateškega načrta skupne kmetijske politike dogajala izsiljevanja. Ves čas priprave strateškega načrta so bili pogojovani se strani ministrstva za, kaj zdaj, za naravne vere, prej bil MOP, vse zadeve in strani naravovarstvenih organizacij. Jaz bom javno povedal, da je tega dost. Zadnji teden so bile izsiljevanja, zadnji teden so prihajali noter ukrepi, nič se ni vedlo. Pisalo je v strateškem načrtu, bil sem zraven, pisalo je, da bojo območja, pisali so zneski, ne pa kakšni bojo režimi. Vse to ste zataušali. In tu je ena in edina resnica. Ne samo ta denar, ki pride na kmetijo z ukrepom. Kmetije je treba najprej dobiti soglasje kmetij, potem je treba o ekonomsko ocent položaj kmetije in seveda plačati vso odškodnino, če sprejme ta režim ali pa bo nasilno uveden. In še nekaj bi lepo prosil. Tako pestrost pa vse to imamo. Prosim, ne tega zapraviti s prisilo, ker s prisilo se nobene zadeve ne da rešiti. Teh neresnic z ministrstva za naravne vere imam pa dost. In še nekaj, vsi ukrepi si financirajo iz strani ministrstva za kmetijstvo. Niti evro ne prispevate zraven. Sem prilimate se na ta denar. Zato ne čudi, da so kmetje na Igu od ministrstva za naravne vire in prostor med drugim zahtevali. Zahtevamo takojšno objavo poročila o opravljenih večletnih poskusih v naravnem okolju Ljubljanskega barja, katerih rezultati in neodvisna evalvacija nedvoumno kažejo, da je uvajanje varstvenih režimov, ki jih prinaša uredbo, nujno, edino primerno in da te zagotovo prinašajo pozitivne rezultate. Druga. Zahtevamo javno poimensko objavo ljudi, ki so sodelovali pri pripravi uredbe, njihove priloge in za ta namen opravili raziskave skupaj z navedbo njihovih funkcij in ustanov, iz katerih prihajajo. Zahtevamo javno poimensko objavo ljudi, ki prevzemajo polno odgovornost za svojim premoženjem, za uspeh uvedbe režima uredbe in za pravično povrnitev vse škode, ki jo bodo zaradi tega trpele kmetije, katerih kmetijske površine se vključujejo v režim. Četrta. Zahtevamo, da se iz uredbe črta zahteva za režim konverzije njiv v stelnike. Po nam dostopnih informacijah Evropska komisija v okviru pogajanj o tako imenovanem travniškem opominu tega ni nikoli zahtevala, ampak je to predmet pogajanj, so zgolj travniške površine. Tako, drage poslušalke in spoštovani poslušalci, zdaj vam je morda malo bolj jasno, zakaj so kmetje v petek na protestih v svoji prvi zahtevi omenjali prav izsiljene okoljske zahteve nove skupne kmetijske politike. Ob koncu našega današnjega druženja, spoštovane poslušalke in poslušalci, pa bomo pogledali še na pridelavo poljščin. Toplo vreme priganja k delu na poljih, kmetje hitijo z zadnjimi setvami jarin, odločajo pa se tudi glede izbora koruznih hibridov. No, mnogi so koruzo že nabavili. Prav o pogledu na to področje pa bo minevalo tudi zadnjih nekaj minut današnje oddaje. Naš gost je magister Jože Mohar iz semenarske hiše Agrosad. Gospod Jože, lepo pozdravljeni. Dobar dan, sem poslušalkam, poslušalcem Radio Ognjišče. Mnogi so koruzo že nabavili. Kako je pravzaprav s povpraševanjem? Koruza se kupuje v Sloveniji že praktično od samega januarja oziroma od začetka leta. V februarju ljudje bolj razmišljajo, zdaj v marcu pa so res nakupi intenzivni. Poudariti pa je treba, da je trenutno vsaj v naši semenarski hiši
povpraševanje večje od ponudbe, predvsem razlog za težave oziroma manjše količine določenih sort hibridov semena, sort so predvsem v lanski suši, vsaj ti zavedati se je potrebno, da je določene države, ki predelujejo že tradicionalno seme, kot so Madžarska, Romunija, Francija in tako naprej, utrpele tudi sušo in površine, ki niso bile pod namakanjem, mislim seveda semenske površine, so dale bistveno manjše predelke od pričakovanih, kar pomeni omejitev določenih sort koruze. Je pa tudi dobra novica, da imate pa v ponudbi tudi nekatere sorte, ki jih prej ni bilo, pa so možnost pravzaprav. Tako je, vedno vsakem letu damo na trg nekaj novih sort, vemo, v semenarstvu je tako, pač vedno preizkušamo novosti in tiste, ki so boljše, seveda izpodrivajo stare sorte. Zavedati se pa potrebno, da smo kmetje zelo tradicionalni kupci in ponovadi zelo dolgo časa vztrajamo na starih sortah, ki jih poznamo in zaupamo, kljub temu, da nas žlahtnitelji, semenarje, ne da rečem silijo, ampak spodbujajo, da seveda preizkušamo nove sorte, ki so boljše od starih. Uhum. Morda bo prav letošnje leto tudi izziv za to področje. Če nekako pogledava na področje semenske koruze, potem vidimo v vašem gospodarjevem priročniku, da ste jo nekako razdelili med tiste hibride, ki so namenjeni pridelavi predvsem zrna, potem pa tudi pridelavi silaže, kjer pa posebej izstopajo LGA hibridi, ki ste jih pripeljali tudi na slovenski trg pred davnimi leti in so si ustvarili zelo zveste kupce. Tako je, mi že tradicionalno v naših publikacijah in vseh predstavitvah ločimo koruze, ki so namenjene za zrne. Tam seveda ločimo poltrdinke in klasične zobanke oziroma tudi še vmesno stopno trde zobanke, seveda govorimo o kakovosti. Seveda pri zrnu je stvar zelo enostavna, pridelek, sproščanje vlage, zgodnost, to so nekako ti parametri in primernost za lažja, srednje, težka, težja tla, določeni hibridi, ki so pa res dobri, pa grejo praktično skoraj na vse vrste tal. Pri silažah pa seveda že tradicionalno ločeno. No, sploh program LG Animal Nutrition, ki ste ga omenili, je v lanskem letu praznoval že 25 let obstoja, to pomeni žlahtnenje, ki je že 25 let prisotno na trgu in lahko rečem, da se Limagren, se pravi Francozi, žlahtnitelji s tem programom prilagojenim živali in potrebam živali so se praktično, da ne rečem, izstrelili na vrh ponudbe silažnih koruz, ki so najboljše za živali, kajti to se dokazuje v rejah mleka in mesa, predvsem po večji ječnosti in seveda boljših prirastih pri pitancih. Uhum. Če pogledava na samo ponudbo, začneva pri zrnju? Tako je. Začnemo lahko s najzgodnejšimi poltrdinkami, to sta Podole in LG31295, to sta dve zelo kvalitetni poltrdinki razreda 280 oziroma 300. Potem pa sledijo zgodnosti od razreda 300 Glumanda, tudi poznana iz žlahtniteljske hiše Gesit, novost Majorke, mogoče da več besed o nej, razreda 320 zobanka, srednje zgodna do zgodna sorta za pravimo nizek vložek in visok dohodek, razmeroma ugodna cena semena in dobri pridelki. Predvsem v lanskem letu se je ta nov hibrid Majorka, kot jo kličemo, izkazal predvsem v severovzhodni Sloveniji in Beli krajini, tam, kjer ni bila seveda prisotna tako močna suša kot v osrednji in severni Sloveniji. Potem že znan hibrid LG31330 razreda 330, trda, zelo kvalitetna zobanka, lepo obarvano zrne, primerno tudi za rejce kakšne perutnine. Francozi pa prisegajo na njo, kot kljub temu, da ni poltrdinka, da se iz nje da seveda pridelati, rečem, kvalitetno koruzno moko oziroma polento, lahko seveda pa tudi za prehrano perutnine ali pa prašičev kot kvalitetna trda zobanka. Potem pa hibridi razreda 350 Ajovan, tudi poznan zelo stabilen vseh pogojih, zanesljiv hibrid za ponovadi tržno pridelavo zrna. Dekalbov hibrid 4717, Dekaci 417 je naš najbolj prodajni hibrid za zrne, razreda 370. Odlikuje se seveda najbolj v sušnih letih, zaradi močno razvitega koreninskega sistema, tudi na lažjih tleh ali pa na vlažnih, kot je recimo Ljubljansko barje, izredno zanesljiv hibrid,
ki se prideluje tako za zrne, siliranje zrna, lahko pa tudi za siliranje cele rastline, kaj ti ima tako imenovani stay green efekt. In še novost Orinoco, tudi razreda 370, tudi iz semenarske hiše G-Seed, trda zobanka, srednje zgodan hibrid, izredno toleranten na sušo in vročino, lani nov in prvič v preizkušanju v letu 2022 in zanimivo, zelo dobri rezultati napram že tem uveljavljenim hibridom, se pravi Orinoco, zanimiv nov hibrid za pridelavo zrnja na vseh tipih tal. No, naš paradni konče, tako rečem, je poleg hibrida DKC4717 je hibrid Texero, ki je pa bolj primeren za srednje težka teže tla, boljša tla. Zanje je zanimivo to, da izredno lepo in hitro sprošča vlago, to pomeni primerenje za pridelavo suhega zrna, tudi za zelo pozna spravila, kajti ima zelo zdravo zrne tudi, da ne rečem, na barju smo doživeli že decembrska spravila in zrne je bilo zdravo, neokuženo s toksini, se pravi zelo dobro odporen hibrid na fuzarioze. Potem pa še en res pozen hibrid za Primorsko, razreda 680, Lima Grenov 30 685, se pravi primeren za pridelavo zrna in silaže v Vipavski dolini, mogoče še za silažo v Posavju, se pravi tam, kjer imamo res visoke temperature, vendar vseeno bolj hibrid za, se pravi, Goriško-Vipavsko. Torej bi lahko rekli, ponudba je velika, sorte, ki prinašajo res dobre rezultate, vse lastnosti si preberejo v vašem gospodarjevem priročniku, ki ga lahko dobijo na vseh prodajnih mestih, kne? Tako je, če ga ne dobijo na prodajnih mestih, pa ga lahko prilitejo na spletu. Na naši spletni strani www.agrosad.si, seveda so vse koruze podrobno opisane, lahko si ljudje pregledajo tudi lanske rezultate preizkušanj, seveda od katastrofalnih pridelkov na sušnih območjih pa do zelo dobrih oziroma odličnih pridelkov, tam, kjer ni bilo tako močne suše oziroma severovzhodna Slovenija je v lanskem letu res prednjačila s odličnimi pridelki zrnja. Če se ob koncu tega današnjega pogovora ustaviva še malce ob pogledu na hibride, ki so posebej primerni za silažo. Že prej ste omenili, gospod Jože Mohar, kaj pomeni LG Animal Nutrition hibrid, ki je postal nekako standard za dobro prebavljivo silaže tudi na slovenskem. Kaj bi posebej izpostavili iz vaše ponudbe? Seveda, že prej sem omenila, da LG Animal Nutrition hibride odlikuje seveda njihova prebavljivost in seveda večja ječnost pri živalih, ker daje rezultate v samih rejah, se pravi boljše rezultate od krmljenja s silažno koruzo iz standardnih hibridov za zrne. Izpostaviti je potrebno, mogoče kot zanimivost, en najzgodnejši hibrid LG Emelin razreda 200, ki bo seveda zelo dobra rešitev za tiste, ki jim bo zmanjkovalo krme, predvsem koruzne silaže, za tako imenovane prehodne silose, ga zelo priporočamo. Primeren pa je tudi za kasnejše setve na hladnejših območjih, kot če v mislih imam predvsem više nadmorske višine, ali pa od recimo območje Velike Lašče, Ribnica, Kočevsko, kjer so temperature niže, koruza je že tam preizkušena in daje res dobre rezultate, sploh v intenzivnih mlečnih rejah ali pa v pitanjih. Potem med novostmi je treba izpostaviti tudi hibrid Honorin, ki ni skupine LG Animal Nutrition, vendar trilinijski hibrid zelo velikimi in kvalitetnimi pridelki, predvsem na račun škroba. Gre za razred 340 trdo zobanko. Ker je trilinijski hibrid, je Honorin brez dvoma dobro rešitev za tako imenovane ne najboljše pogoje za rast koruze. Vemo, da trilinijski hibridi v slabših pogojih seveda boljše odreagirajo od klasičnih dvolinijskih hibridov in so bolj, rečemo, plastični oziroma bolj prilagodljivi na neugodne vremenske razmere, to se pravi Honorin razred 340. Spustiti ne smeva seveda tudi že priznanih oziroma uveljavljenih hibridov na trgu LG 31 377 razreda 370
večini Slovenije, kjer so seveda temperature dovolj visoke, zelo primeren tudi po prvem odkosu mnogocvetne lulke ali pa travno-detenih mešanic. Tako kot honorin je tudi 31377 hibrid za pridelavo zelo kakovostne, visoko prebavljive silaže, seveda iz skupine LG Animal Nutrition, ki ima zelo kvaliteten škrob, kar pomeni, da ga živali uspejo večino izkoristiti že v vampu, kar je prednost, to se pravi, ni tega škroba, ki bi šel v tanko črvo ali kasneje v blato, to pomeni zelo dobro izkoristljiv škrob, to se pravi kvalitetnejši škrob kot pri ostalih koruznih hibridih. Med poznejšimi hibridi pa seveda treba izpostaviti hibrid LG 31479 razreda 410, ki smo ga pred leti dali na trg kot alternativo hibridu LG 3490. Pokazal se je zelo dober na dobrih tleh, to se pravi na boljših tleh, na lažjih tleh pa še vedno prednači hibrid LG 3490, ki pa je najbolj razširen hibrid za silažo v Sloveniji. In vsi te intenzivni rejci, če govorimo o pitanju za meso ali pa mlečnih rejah, lahko s tem dvema hibridoma dosežejo pri obrokih, ki so nekako uravnoteženi, da je približno pol koruzne silaže ali pol trave, ali pa je več koruzne silaže, se pravi okrog 60% v obrokih koruzne silaže, lahko s LG 31479 in LG 3490 dosežejo najboljše rezultate iz tako imenovane res kvalitetne osnovne koruzne silaže, kvalitetne osnovne krme. Gospod Jože Mohar, torej tudi ponudba hibridov za silažo, še posebej tistih, ki so zelo prebavljivi in prinašajo torej dodatne litre mleka in dodatne kilograme mesa, je pred nami. Gospodarjev priročnik na vseh prodajnih mestih in kot ste že prej rekli, če ga tam ne najdete, potem odklikajte na 3xv.agrosat.si, ker si priročnik lahko prenesete, si ga ogledate in potem tudi čim prej naročite. Verjetno ta čim prej zelo velja. Podariti je treba v zaključku najnega pogovora še to, da so spremembe pri samem tretiranju semenske koruze. V Agrosatu oziroma semenarski hiši Agrosat ponujemo dve vrsti tretiranj. To je standardno tretiranje, kjer je nanešen na semenu fungicid in odvračalo proti pticam korit. Novost pa je tako imenovano prime tretiranje, kjer je poleg omenjenih dveh korita in fungicida, nanešen še stimulator rasti z mikroelementi in nov insekticid Force, ki ga imamo praktično na semenu zdaj vsa semenarska podjetja v Sloveniji, ker je edini, ki je dovoljen še za boj proti talnim škodljivcem, v mislih imamo predvsem strune, ker je žal nekoliko manj učinkovit kot predhodni insekticidi, zato ne svetujemo prezgodnih setev koruze, sploh tam, kjer so prisotne strune, kajti s poznejšimi setvami v toplejša tla se izognemo težavam napada strun in večjim škodam, ki bi jih lahko tudi povzročilo manjša učinkovitost insekticida, ki je nanešen na semenu. Tako, torej več nasvetov za samo setev, pa tudi za to, da bo pridelava dobra v eni od prihodnih oddaj, zdaj pa čim prej k nabavi. Gospod Jože Mohar, hvala lepa, pa lepo nedeljo. Hvala za povabilo vašo kmetijsko oddajo in res lepo nedeljo poslušalcem in poslušalkam Radio Ognjišče. Tako, to je vse, kar sem pripravil za danes, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci. Vsako jutro ob 9:00 vabljeni k poslušanju Minut za kmetijstvo in podeželje. Spet pa se srečamo čez teden dni. Uživajmo hrano, ki je pridelana z znanjem in ljubeznijo.